Na oder k mikrofonu vabim kar naslednjo govornico, gospo Lučko Kajfež-Bogataj. Dobro jutro vsem skupaj. Zelo sem počaščena pravzaprav, da sem del te zgodbe o vodi, ker se mi zdi, da je pomembno, da nanjo skušamo gledati čim bolj interdisciplinarno, če tako rečemo. Vse je na tem svetu povezano z vsem in voda, če kaj ne, je tista nit v tapiseriji življenja. Običajno, ko govorim o vodi, začnem s tole mislijo, ki seveda je kar precej stara in ki bi jo pravzaprav morali vsi si večkrat ponoviti, končen koncev. Pogosto govorimo o Sloveniji kot o deželi, kjer je vse narobe, kaj podobnega, ampak mi imamo vodo in kot je že Valvazor davnega leta 1689 zapisal, če država ne bi bila uspešna, če tako v moderni jezik to prevedem, in konkurenčna, potem seveda je nujno, da ima vodne vire in seveda, da z njimi tudi dobro gospodari. To je nekaj, kar Slovenci pogosto pozabljamo, da smo vodnata dežela. Drugače je imela pa pravzaprav nekaj bolj takih motivacijskih misli, da bi to večdisciplinskost razumeli, pa morda ne nadaljujem kar s temle. Water is survival, voda je preživetje, seveda življenja brez vode ni. Za živa bitja je voda seveda topilo, mazivo, transportni medij, skratka, tudi to pogosto pozabljamo v tudi kontekstu urbanega okolja, ko pravzaprav vodnim sistemom jemljemo prostor ali pa jih ne znamo pravilno umestiti. Življenje seveda brez vode ni. Voda je zdravje oziroma water is health. V Sloveniji tega niti ne občutimo, ampak razumemo, da je vsak 8. zemljan tisti, ki ima zdravstvene težave zaradi tega, ker vode ni dovolj ali pa je onesnažena, in da je vsak drugi hospitaliziran bolnik v bolnici zato, ker je šlo nekaj narobe z vodo. Seveda v Sloveniji tega ne razumemo, pa vendar bi morali tudi postavljati to prednost na visoko mesto. Water is food. Kmetijstvo je daleč pravzaprav največji porabnik vodnih virov, seveda spet ne v Sloveniji, in seveda ob naraščajočem številu prebivalstva in predvsem ob življenjskem slogu, kjer mi tretjino hrane zavržemo na en ali drug način oziroma iz enega ali drugega vzroka, na končnem planetu, ki ne raste, kjer so vodne zaloge, kakršne so že milijone let, postaja to problem. Vode dejansko v kmetijstvu jo ne rabimo, ne vem kako racionalno, in tudi ozaveščenost ni velika, zlasti zato, ker voda je obnovljiv vir, vendar njena količina sladke vode je pa enaka skozi vso zgodovino. Water is security. Tudi o tem bo danes govora. Voda, če jo je preveč, ubija. Ta teden smo v Evropi doživeli nove smrtne žrtve zaradi vode in to se ponavlja pravzaprav na vsakem koncu sveta. Voda preko vremena ubije 10-krat več ljudi kot vojne in 1000-krat več kot terorizem. Seveda, po drugi strani je tudi, ko vode zmanjka, velik problem in seveda izjemno pomembno je vloga pravzaprav tudi moje matične meteorološke stroke, kadar razpravljamo o vodi, in pa seveda služb za civilno zaščito in podobnih, ki priskoči na pomoč, ko voda postaje nevarnost. Voda, sem že prej rekla, je osnova življenja, vendar je osnova tudi dejansko raznoživosti. Raznoživost je lepa slovenska beseda, namest biodiverzitete, in seveda ohranjati to tapiserijo življenja res živo in barvito je izjemno pomembno. Seveda,
ko govorimo o razmnožljivosti, je človek tisti, ki jo uničuje tudi preko neprimernega upravljanja z vodo, onesnaževanja, izsuševanja in še kaj bi lahko rekla, ne. Razmnožljivost je veja, na kateri človeštvo pravzaprav počiva. Ekosistemske usluge so tiste, ki nesluteno prispevajo k gospodarskemu razvoju. Water is money. Voda je denar. Gospodarska rast potrebuje vodo. Voda je seveda tudi denar, kadar gledamo to, kar sem omenila prej, ekosistemske usluge. Nam hektar močvirja nudi na leto v vrednosti recimo evrov nekaj tisoč evrov. Morska obala, vsak meter pravzaprav ponuja ogromno bogastvo, ki ga seveda mi ne znamo še izraziti vedno, vendar znanost pozna to vrednost, politika jo pa pogosto ne prepozna. Seveda je voda tudi denar, ko jo prodajamo. Ustekleničena voda je velik denar, žal pa bi v Sloveniji lahko pili vodo iz pipe. Seveda je voda tudi denar, ko se prerivajo najrazličnejše družbe, da bi privatizirale ali pa komercializirale vodne vire. To je nekaj, kar seveda se nam potihem dogaja tudi v Sloveniji, čeprav smo zapisali pravico do pitne vode v ustavo, ampak naredili potem nismo kaj dosti. Besede so pa vredne toliko, kot so vredne kasnejša dejanja. Ne moremo mimo tega, da je voda energija. Pa ne mislim samo na hidroenergijo. Danes pravzaprav vodna telesa lahko predstavljajo tudi geotermalno energijo oziroma osnovo za gradnjo toplotnih črpalk. Voda pravzaprav je energija tudi v drugem smislu, imamo energijo plimovanja, energije, ki jih bomo morda v bližnji prihodnosti morali usvojiti popolnoma. In Slovenija, bogata z vodo, pravzaprav bi bila lahko energetsko neodvisna, mi ne bi rabili Teša, če bi našo vodo na en ali drugi način prepoznali tudi kot najbolj naraven, okolju prijazen energent. Seveda je voda tudi promet. Voda je pravzaprav nekaj, kar povezuje ljudi, seveda mi ne bomo govorili tukaj o morjih, bolj bomo govorili o Barju, vendar neskončno veliko stvari in ljudi se prepelje po morjih, rekah in pravzaprav tudi nek izjemno pomemben turistični vidik, pa ne vem, če pravzaprav smo pripravljeni na take izzive v Sloveniji in sigurno je prostorsko planiranje in arhitektura del tudi te zgodbe. Seveda je voda lepota in jaz upam, da bo ravno ta razstava in misli, ki jih prispeva arhitektura, oblikovanje, pravzaprav skušala poudariti tudi ta vidik, da je nekaj neprecenljivega za našo dušo, če tako rečem. Vendar seveda samo takrat, ko je trajnostno ta lepota naravnana in ko pravzaprav vseh drugih ciljih, o katerih sem jaz prejle govorila, od preživetja do nedavih ekosistemov ne ogroža. Rabimo lepoto v teh težkih časih, morda bolj kot denar. Seveda je voda tudi človekova pravica. Žal to ni zapisano v marsikatero ustavo in tudi tam, kjer je zapisano, je pravzaprav to morda bolj fraza kot pa resnica. In prizadevati se, da bo nekoč tudi Organizacija Združenih narodov to priznala, ne samo, da je voda potreba, ampak da je voda pravica. Takrat bomo stopili v neko družbo 21. stoletja, do takrat se mi zdi, da pravzaprav blodimo še v časih nekih preteklih prepričanj. Water is war. Vojne za vodo so realnost. Seveda ne v Sloveniji, ali pa morda, če malo pesimistično rečem, še ne v Sloveniji. Mi imamo pravzaprav Bližnji vzhod, dežele od Magreba, pa potem, če se premaknemo do Pakistana, ki so neprestano v konfliktih in marsikdaj, če ne praviloma, je vzrok voda. Izraelski spor v Indiji, do Indije pravzaprav te stvari segajo in seveda voda je vojna lahko tudi v posrednem smislu, ker ko vode zmanjka, ljudje bežijo. Bežijo, postanejo, lahko rečemo, vodni begunci ali pa podnebni begunci, kako jih sprejmemo. Ljudi, ki so šli od doma pogosto, ker ni bilo vode. Ne, sprejmemo jih izrazito drugače. Tudi Sirija, sirskih beguncev mi nikoli ne bi imeli toliko, če bi v Siriji bilo toliko vode kot nekoč, pa so jim jo podnebne spremembe vzele.
In seveda voda je lahko, smo v vojni za vodo, lahko tudi, ko gre za ekonomske interese. Se pravi, pogosto se borimo za vodo, ne z udarci pod pasom, ko gre za denar, ne, se pravi, niso vojne samo, ko zažvenketa orožje, lahko tudi žvenketa denar. Naj zaključim pa še s tole mislijo, da pravzaprav voda bi morala nas povezovati. In če pravilno razumemo ta dogodek in upam, da bo ta dogodek to postal, da bo različne stroke povezala voda. Namreč edino tako bomo prišli do situacije, ko bomo prepoznali vse vloge vode in seveda simbolično, kot je na tej sliki, ne bomo samo v prazno razpravljali medtem, ko nam bo voda in številne koristi, ki jih prinaša, odtekala drugam. Tako da želim tudi jaz uspešno konferenco in čim bolj široko razmišljanje, ker voda, kot rečeno, je vse. Hvala.